V bistvu je zelo preprosta. Ni potrebno, da si veterinar ali pa da imaš neko biomedicinsko izobrazbo. Lahko se že kot precej mleka laikov, ki ima dovolj odprte oči za živali, lahko to prepozna. Problem je v tem, ne, da je ljudje smo rekla, tekom svojega razvoja smo se odtujili od te neverbalne komunikacije in ne prepoznavamo teh mleka neverbalnih znakov, s katerimi nam živali sporočajo, da čutijo bolečino ali pa da trpijo.